Dobro večer, Postojna in vsi ostali, ki s Postojne niste, pa vseeno gledate naš projekt Postojna špila. V glavnem, prejšnji vikend smo imeli prvi koncert, upam, da vam je bil všeč, da vam je bilo fajn, da ste uživali in da boste tudi v bodoče z nami nas spremljali, poslušali glasbo in se imeli fajn. Danes izjemoma v soboto ta koncert z mano Vita Vox. Zakaj sobota in ne nedelja? Zato, ker je jutri koncert, ki ga ima ta Jure Počkaj, po domače Žlajf in pa Simon Avsec. Tako da pogledajte njegov kanal, pogledajte, kam se prijaviti, poslušajte jutri še en koncert. Jaz pa vabim, da se nam zdaj pridruži Vita Vox in da gremo kar z glasbo naprej. Ja, en lep dober večer še z naše strani. Veseli nas, da ste se nam pridružili pred malimi ekrani in da boste ta koncert spremljali, čeprav ne v živo, seveda bi mi raje, da se vidimo v živo in tudi v polni zasedbi. Danes je tukaj sam, dajmo reči, niti ne, polovica, oziroma ja, čist polovica, Vita Vox. Tako da z mano sta Silvo Čelhar na kitari in pa Ado Krpan na kahonu. Upamo, da boste uživali v naši družbi in da se kmalu vidimo tudi v živo. Spet sem jutro prebudila, noč ostaje le vmesna postaja. Isto pot sem prehodila, tako sama. Spet so sanje se razlile, čez spomine na prah bolečine. In minute so gradile, zid med nama. Nora pamet srce premaguje. Prodaja, ne mir pa kupuje. Ne znava, osamljena in bosa. Ne znava, čez morje trme in ponosa. Kdo bo prvi premogel čisto malo modrosti? Kdo bo prvi izrekel tisto čudno besedo? Želja diha brez poguma, komaj živa. Čas poglablja, prepadki nastaja, svetloba ugaša, tišina pa traja. Ne znava, osamljena in bosa. Ne znava, čez morje trme. Evo,
Tole je bil naš ta prvi komad, zdaj pa predlagam, da gremo od teh mirnih ritmov, ker taki malo bolj živahnim, mogoče ne čist ful živahnim, ampak malo bolj pa so. Well, sometimes I go out by myself and I look across the water and I think of all the things what you do and in my head I paint a picture Since I've come on home well, my body's been a mess and I miss your ginger hair Valerije pa dalje k enemu še bolj našemu. Ta je naš zadnji singel, ki smo ga izdali poleti in v bistvu lahko priznamo, da ga še nikoli nismo v celotni zasedbi odigrali skupaj v živo in ga tudi danes očitno ne bomo v celotni, ampak bo pa polovička. Tako da, trik. Nima
Evo, od tega našega trika, najnovejšega singla, pa gremo spet k enemu tujemu hitu, ki nosi naslov Suspicious Minds. Predlagam, da gremo še en taki mogoče, ki jo vsi poznate, je malo novejša, ni toliko evergreen, dejmo reči v navednicah, tako da tudi za mlajšo generacijo Cheap Thrills in pa Sia oziroma mi. Baby, I don't need dollar bills.
Oj, Lavita, mi bova zdaj par vprašanj rekla čistko kot zanimivost. Vita Vox. Kaj? Vem, kaj boš vprašal. No, pa sama poje, ajde. Pa tako, čist, na kratko. Okay. Kako je do tega prišlo? Ali pa sam, kako je do tega prišlo? Pa ti poje naprej. Ok, tisti, ki so poslušali že kakšne naše intervjuje, vejo to zgodbo verjetno že, že stokrat slišala, ampak je res taka simpatična. V glavnem, do tega je prišlo tako, da je Silvo meni pisal na Facebook, oprosti, ker ti udjeram v zasebnost. In pač potem smo pač so me v bistvu pobili na nevaje in sem šla in tak. In potem seveda, ko smo se pač odločili, da bomo skupaj in da bomo ustvarili neko glasbo in pač neko pot skupno, je bilo pač treba zbrati ime in to je bila taka res, ko bi rekli, dolga pot, Excelove tabele in klukce in številke in take zadeve. Ampak pač fantje so bili za, da moje ime dajo v pač ime venda. Meni to ni bilo najbolj všeč, ampak so pač zmagali v tisti Excelovi tabeli. Tako da, evo nas, Vita Vox. Ok, sej, roko na srce, bolj se sliši Vita Vox, kakor Silvo Vox, tako da, ne. Ampak ok. Povej nam na kratko, lansko leto, zdaj že lansko leto, ni bilo prizanesljivo. Kaj to pomenilo za vas? Ali pa kaj vam tudi pomeni trenutna situacija za naprej? Kako se spopadate s tem, oziroma kaj so cilji, ideje, imate kaj tega? Mislim, nedvomno smo imeli polno planov za preteklo leto, zaradi tega, ker so se nam pač stvari končno začele odpirati. En kup špilov smo imeli planiranih, en kup načrtov skupnih. Tako da v bistvu dajmo reči, da nam to ni šlo lih v zelje. Tako da, ampak pač nadaljujemo, delamo še zmeri nadaljavo sicer, vaj trenutno nimamo, ker smo na žalost čist vsak izmed nas iz druge občine. Tako da, ampak pač delamo glasbo, ustvarjamo, smo v tem cajtu tudi ustvarili pač neke nove stvari, tako da upamo, da vam jih bomo čim prej lahko tudi živo predali. No, to je lepo slišati, da v bistvu se niste udali, vrgli puško v koruzo, ampak pač, da še vedno nekaj se trudite, ustvarjate, to je lepo slišati. Zdaj pa omenila si, da je vsak iz druge občine, ne? To je kar številčna zasedba, ne? Vi pač na špil ne morate z enem avtom. Kako se tebi zdi, mislim, kako se počutiš v taki zasedbi, kjer si v bistvu edino dekle? Nisem več. A ja, imate še eno članico, ok, pardon. Ali pa dobro, kako se počutiš, glede na to, da si najmlajša? Kako to zgleda na špilih? A si ti tista, ki je glavna ali je pol še vedno Silvo Vox? Tako je, jaz v bistvu ne bi bila tukaj rada v ospredju, kakor bi ostali člani radi, da sem pač, valjda moram biti, ker sem, ne, glavni vokal, ampak ja, meni je v bistvu fajn, ker se mi zdi, da pač smo se našli v neki zasedbi pač ljudje, ki so nekako resni in dozoreli in resno jemljajo to zadevo nekot, ne bom prišel na vaje, ker sem bil črful pijan in ne moram, ne. Tako da mi je fajn, da smo vsi resno zagrabili in da smo ustvarili tudi svojo glasbo, na kar nisem mislila takoj, ko smo se sestavili, tako da. Ok, pa niste tipičen postojanski bend iz garaže? Nismo, tudi v garaži ne vadimo, tako okay. Da smo v eni kolibi. Dobro, dobro. Veš kaj, bi se sam še za konec te bom tako vprašal, če bi, zdaj da ti nekdo reče, lahko špilaš s komerkol na svetu, koga bi izbrala? Silvo Vox. Ne, pač, jaz mislim, da je pri tem najbolj pomembno, da se s člani benda ujameš, da z njimi znaš komunicirati, da jih poznaš, da veš, kdaj kje reči, česa, ne? In predvsem, da delaš za skupno dobro, no? Da imamo vsi enak cilj, tako da dejansko, če bi mi zdaj rekli, s komarkoli lahko špilaš, ne bi zamenjala benda, ker mislim, da če začneš neko pot skupi, je to čist drugače, kot če bi jaz šla zdaj, ne vem, Janu Plestenjaku, recimo, ne? Ampak to je bilo tako, okay. Ampak bomo se zapisali, da pokličemo Jana. Ne, ni bilo mišljeno tako.
Ampak pač čem povedati, da je ta skupna pot gor dost bolj atraktivna za me, kot pa če bi bila ponojena neka pozicija, neki drugi. Ok, super. Neč, predlagam, da pokličemo tvoja dva člana nazaj, da zaigrate naprej in da uživamo še naprej. Hvala. Lahko naredimo foro? Dej no. Samo obrni survive pa sobo. Okay. Ada, dajmo zdaj Jančka, ki ga liho menjala, če čet k njemu. Se vedno, da je one man band, ne vem, zakaj se njega ajla, ali sem tako pač. Ok, kaj sta povekl? Omenila Jana Plestenjaka, pa smo ga kar tudi še malo odigrali. Ampak seveda ni Jan Plestenjak edino, kar še imamo pripravljeno za nadaljevanje. Zdaj nadaljujemo še eno našo avtorsko skladbo, našo drugo, ki nosi naslov Ravno obratno. Misli temna strana, ti
hotel si le najboljše, a pozabi, da še taj ti bom pogledala čez prste, praviš, da ti to ne gre, o ne. In da se boli srce, a kaj če bi lubirala obratno in ti stav na moji strani bi neba in da mogoče tam nekje, ker si izgubil glavo. Aj, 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 ker si izgubil glavo. Aj, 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 aj. Če bi ljubi ravno obratno in ti stav na moji strani bi sveta in na drugače evo, zdaj pa ena taka, mogoče malo bolj za te težke čase, dajmo reči. Ko si rečemo, da pač bomo preživeli, ne, tako ali drugač, in da najbolj važno je, da imamo tiste, ki jih imamo radi in da imamo zdravje in da se imamo fajn. Sam sekunda, fanta, sanda, malo spijem. Evo, zdaj pa sem ready. First I was afraid, I was petrified, thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong, and I grew strong, and I learned how to get along. Now
tale je bila predzadnja na današnjem prekrasnem koncertu, ki nam je bil tako na kožo pisan v teh časih, ko rabimo malo glasbe in malo spodbude in dobre volje. Tako da zaključujemo z eno tako, ki upamo, da vas bo spravilo v dobro voljo. Ta je tudi naša, naša ta prva, ki jo imamo za tak svoj prepoznavni znak, ali kako ne rečemo. Tako da zaključujemo skladbo Malo nad oblaki. In kot je rekel Meho prej, in drugi. To je to. Upamo, da ste v naši družbi se imeli fajn, da ste se malo naposlušali dobre glasbe, da ste mogoče v dvoje, ker je jutri lih Valentinovo, si ogledali en tak koncert in da se kmalo vidimo v živo, sicer pa čau, čau, bote fajn in ostanite zdravi. Ok, ja, svijanje, lep večer. Uglavnom,
Vnuk od Marije iz Stare vasi preklopi Facebook, ko ona zadnjič ni gledala in meni, da bo tudi danes zamadila. Malo heca, malo šale, malo fore. V glavnem, upam, da ste se imeli fajn, upam, da boste tudi naslednji vikend z nami. Jutri je Valentinovo, zdaj, če imate koga, da mu zaželite lepo Valentinovo, da skupaj z njim preživite dan, super. Če nimate, na Facebooku koncert od Jureta Počkaja in Simona Avsa, tako da priklopite se, mi se pa vidimo drug vikend, tako da čau!